V njej je v minulih 10 letih znanje nabiralo 567 predšolskih vzgojiteljic in vzgojiteljev. No in danes, po 10 letih tega delovanja, kot direktor šolskega centra Novo mesto, lahko povem, da šola uspešno, kvalitetno deluje, je povezana z vsemi našimi strokovnimi službami, ki jih seveda uporablja za čim boljši pedagoški proces. Intenzivno sodelujemo na lokalnem nivoju z osnovno šolo, otroškim vrtcem, seveda z matično šolo, šolskim centrom, tudi materialno, kadrovsko in tako naprej, tako da pogoji so ustrezni. In tudi z vpisom v šolo nimajo težav. Največ njihovih dijakov je iz Bele krajine in Dolenjske, v Metliko pa prihajajo tudi z drugih koncev Slovenije. Vpise naprej imamo zelo dobro, ker imamo že predprijave, predprijavni postopek je zaključen, 51 predprijav na 56 razpisanih prostih mest, tako da bomo v jeseni oblikovali 2 oddelka. Na slovesni akademiji, ki so jo v ritmih rock'n'rolla oblikovali dijaki in profesori šole, so se zahvalili vsem, s katerimi so sodelovali v minulih letih. Še posebej občini Metlika, tamkajšnjemu vrtcu, Društvu prijateljev, mladine in Metliški ljudski knjižnici. Jožetu Mozetiču, ravnatelju Metliške osnovne šole, s katero še posebej tesno sodelujejo, pa so v znak zahvale podelili znak šolskega centra Novo mesto. Jaz sem zelo vesel, danes 10-letnica in prepričan sem, da ima šola perspektivo in da se bo šola tudi v bodoče razvijala tako kot doslej. Mozetič pa po več kot 25 letih ravnateljevanja v Metliški osnovni šoli letos odhaja v pokoj.